20-ih letih se na velika platna vračata najbolj odbita milicista vseh časov. En mal trapast. Sebe se pa spet cel film tebe, ali kako? Ni prav. Drug pa... No, tudi trapas. In još jedan čaš vodije. Akcija. Tole je to kazno gradivo. Mafija. In klofute. Veliko klofut. Film. Najbolj dosleden v svoji nedoslednosti. Z največ resnice. Zato smo ga posneli kar po resničnih dogodkih. Dobar je. Kaj je mrzu? Milice 2. Lusno bo. V vseh kinematografih. Van! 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 Takoj van!